Maria, ne tlače. Daj, ne tlače. Ne, ne tlače. To je tako bi šel na skek, da? Thank you.
Spoštovane delfinke in delfinci, na začetku ena posebna točka, prosim se, da grejo za Tomažem in Branko, da vzamejo čestitko, oziroma za Marijo, in da vzamejo čestitko, ki je pogoj za udeležbo na našem srečanju. To gre pa do temne, do začetka in potem se vrnejo nazaj na svoje stolo. Prosim. Prvo vrsta moj pa prej. Kar si. Друг за другим рауни.
on. Corracala. Kaj naj človek še po vsem tem pove? A je še kakšna beseda več, ki jo lahko povem od tistega, kar sem že povedala, ko sem hodila okrog in gledala to, kar počnete? Jaz mislim, da letos poleg tega, da so zelo pridno se nekatere pokrajine odzvale našemu vabilu na obisk v decembru in je bil mesec december zelo vesel, kar mislim, da ste občutili s tem, ko ste imeli veliko občudovalcev in gledalcev. Lahko rečem, da tudi vi ste spet prekosili same sebe. Jaz mislim, da je to tretje leto, ne? Bilo ne samo najbolj množično, ampak tudi najbolj živahno. Takšen mesec december, kot je letos v hotelu Delfin. Hvala po izjemni zaslugi tudi vas. Jaz mislim, da ne vem, kaj ne rečem, srečna sem. Zato, ker sem ponosna, da se v hotelu Delfin dogaja vse to, kar se trenutno dogaja, ob vseh črnih novicah, ob nenazadnje zaprtih hotelih, levo, desno in to, in potem prideš tukaj notri. In vsi nekaj delajo, vsi nekaj delajo, ko mi najdeš prostor, ko mi pride zraven, ne odnehate, začnete zjutraj, preden pridem v službo, ko zvečer še vedno vsi tam. Izjemni ste bili. In iskrena hvala za vso to energijo, ki ste jo prinesli, ponovno prinesli in spet še v večji količini dali vsem nam, verjamem pa, da tudi sami vse. Hvala izjemnim organizatorjem, vsem po vrsti za izjemno delo in hvala za razmišljanje, da morda v naslednjem letu se ujonačimo še za kaj več. Mi bomo zagotovo pomagali po najboljših močeh. Takšne stvari morajo rasti. Čestitke vsem skupaj in se vidimo, če ne preje, drugo leto ob letu v Solej. Srečno! Duška mnogo damo, na to pa spet delu se predamo.
Obrt je naša prostovoljna, samo da publika je zadovoljna. Izdelki mojstrov so različni, za gledalce včasih tudi sebični. Direktorica nas je nagradila in s pijačo počastila. Delfin je naša zibelka, to geslo je upokojenska. Elita vodstva iz Žereva okoli daleč se razlega. Idej njih mi ne marne, njih mi se veselimo, vsak po svoje jih krivimo. Lepo izdelki so nastali, jih obiskovalcem pokazali, prijetno imeli smo kramljanje in ocenjevali naše znanje. Cincanje ni naša stvar, saj mi ne delamo za denar. Ljubiteljsko se družimo, čeprav nič ne zaslužimo. Ima vsak svoje zadoščenje, to pa naše je veselje. Kaj še človek potrebuje, to da dobro voljo z drugim snuje. Hvala lepa, Ivan. Moram tudi to povedati, za naslednje leto bomo imeli pa svoje delfinsko pivo. In smo se že dogovorili. Tekst plus glasba. Da nadaljujemo, varujem Andreja Jusa, predsednika organizacijskega odbora, da potem pove nekaj besed. Hvala lepa. Imam jaz nekaj, ki si mogel zapisati. Upam, da ne bom predolg. Rad bi pa pač nekaj sporočil, ko bi sem opovedal. Mislim, da sem kar dobro opozoroval, kako ste delali, sam nisem letos nič sodeloval zraven, sem pač imel neke druge naloge, malo me je tudi lenoba matrala, ampak zato sem imel več časa za opozorovanje. Najprej bi vam tako rekel, da le pred mano bi moral govoriti naš predsednik Zveze Društva upokojencev, gospod Dolko. Na žalost je kar precej zbolel, a ne? Tako da ga kar nekaj časa ne bo med nami in ga seveda upravičujem. No seveda tudi mislim, da v imenu vseh nas želim, da ozdravim, a ne? Imam tudi neko darilce, ki ste ga naredili za njega, tako da mu bom to predal. Mislim, da bom čas že kar vrniti v ponedeljek. Zdaj bi pa vam še nekaj zadev povedal. Se pravi, moja zaključna beseda, upam, da bo kratka. In ne bo posegala vsebino, kot sem že prej povedal, a ne za vsebino je veliko bolj primerna Branka, pa za organizacijo Branko, pa zopet za vsebino Tomaš, pa še kdo bi se našel. Vendar, moje mnenje je, da je bila vsebina čudovita, a ne tudi organizacija prekrasna in zelo dobro sem se počutil. Včasih mi je bilo zelo manj naroben, ker je vse tako dobro tekel, sem se počutil večkaj mogrečen kamen, ampak ne bi zamirati. Torej, moja vodilja je preprosta, delavnice so bile uspešno izvedene, s tem smo izpolnili naše usmeritve, mi smo vam pred dvemi, oziroma pardon, tremi leti, a ne tudi povedali, kakšne so naše usmeritve, da želimo, da se ta dejavnost širi v društvih upokojencev, da bi vaše znanje seveda se prenašalo naprej, da ne bi zamrlo. To je seveda ključno, a ne? Izpolnili smo tudi seveda naše želje in pa tudi zadostili smo v programu Zveze društva upokojencev Slovenije. Mislim, da bo naša dejavnost zdetelj nekoliko še nekoliko bolj zadetonirana, ne? Danes smo imeli tukaj na obisku tudi podpredsednico, gospod Vero, a ne? Ona je zadolžena za finance, a ne? Ves društvo in to nas seveda veseli, da je lahko navdušena. To bo verjetno imeli morda kakšne posledice. In seveda, da bo naše mesto področje primerno. Zdaj pa tako, ne, naše skupno delo nas seveda obvezuje, da pripravimo še boljše delavnice. Ne moramo se preveč ponavljati, če ne se boste naveličali. Radi bi pritegnili še več seveda društva upokojencev iz cele Slovenije. Posebej si želimo, da bi seveda več upokojencev prišlo na našo delavnico iz tega okolja, se pravi iz obale, iz južne Primorske. Konc koncev je to za njih tudi v bistvu
precej poceni, in mi bi se z veseljem sprejel, ampak za to se bomo morali še potruditi. Jaz mislim, da to, kar ste pokazali, je veliko znanja, veliko osebne, veliko te osebne nadarjenosti, ki jo imate in dajte poskušati to darovati seveda tudi drugim. Ne? Za nalaž sem izbral to besedo darovanje, ne prodajajte svoje zadev. Prodaja pride sama od sebe, nekoč. A ne? In vedno delajte to, če vam lahko svetujem, iz veselja. In verjemite mi, da boste čez čas tudi zelo presenečeni, ko boste kakšno zadevo seveda prodali. A ne? Navdušujte svojo bližno in daljno okolico. Ne? Borite se za svoj status v družbi, v kateri delujete, kajti nihče se ne bo boril za vaš status. To upam, da vam je seveda že jasno. Ne? Ne glede na to, kaj ljudje govorijo. Vete, ljudje grejo to vidi, potem gre čez druga vrata in ga že kaj druga. Lihte, kad srhnek si od čopte nej mrduca. Ta stara moja špricovnica izdržava 50 let in jaz sva cur gor vrh jabuka. Tole imam pa komej 2 let, pa cur tu košvo razpršine, ki moj to bolj nrdi. Glej ga tu ne, pa ti kva se pa tep zgodi. Blaš, toho mrde z doma. Ja, pa da bom dol, povej pohaja, ki se obdaje. Ta zloni me boli, že celo noč me ta alfa klju, da sem čel tukaj žovnake v smriko tolko. Vas pa pojš meni pa še če te zlo boli. Zloba ne pej boš in te verim. Ja sem čel pa dol s nadiro. Ja pojš pa v dožurno pej. Sem klical 4 ure začakat, da to cajta pa jaz dol snima. Ja, vadi, no reč bohu še vrihtat, no, pa sem rekel, pse bohu tega zlodja prek znebit, pa sem mislil, no, baš, če bi ti pomagal, no. Ja, vse sem v času vseh teb hodil zaverovat. O, Tone, to je pa že tako dolg. Ja, spolil sem jih pa res precej. Poglej ti, staro škarko, tam na dol, je vse zob narjena z narjena. Drži pa veliko, ker te ne bolj beton. No, vidiš, pa bi ga še meni zrilo, no, vse bom plačal, če už rekel. Ja, če živoč te bom pa pomahal, s tak čvok, kakor je danes ni velik tlov pol. Ja. Špricovenco sem zdaj zaenkrat odštival, ki sem bil pa tudi te na krnavre, če malo so željave, pa da sem tvoj zdjeti dodovni slovesno pobijem sobim časem. Ti bi še ne, veš, sem njih mejhne nazaj, ta črn kofe pil. Veš, pa veš, pa ti, duš pa mejhne. Ma v tih hala potihnu, a veš, da te nov preveč bolil. Prost baš, ampak kukar bi ga red, ampak danes ga pa ne sme pit. Ja, to te pa ne zastopim. Kako pa ne se nej ti šrop sabranil? To, sej, te pa ni te podobne, ampak ti mogoče kaj zabrija. Sej ne vem, no, a nej popravic povem, a se zvažem. Jo, to pa, zvaž sem pa ga. Dobro veš, da namara mrdi, da me zelo so nekle. So me že včasih preveč. Viš, baš, ma kar narodno mi je, da moram to praviti, no. Kvak bo narodno, no? Staj sva sama, povej, pa reče ta jabuk na vremenu. Ne, Marija, no, da moram to praviti, no. Z javorjo omjeljco sem zmenen čez eno uro, da jo bom z avto v toplice pelil. V dobrno bo šva rana, no. Z omjeljco? Pa prav z javorjovo. Če sem njeljco sem zmenil. Javorjovo misliš? Ja se vedeti, javorjo njeljco sem zmenil. Vidiš, babo Salaminsko, daj že tebe ujeva na limance tole. No ka
kakšne limonce? Kako to mislim, kako na kakšne limonce? Daj ti dobro vem. Če pa ne veš, sem pa zdaj ne povedal. No. Tudi jaz sem jo 2 leta nazaj začel voziti. Lice, udobrno, pa tudi jaz sem pojka še dan več tam ustal, to da sem bil zlo, da sem se jo navadil, veš. Se veš, da mi je zapasala, je li 10 let manj od naja, veš. Prav malo mi je pa poj začela razkladati, da me narnucova, veš. Če bi je posodil, pa sem je v vasu, res 5000 evrov sem je posodil. Če sem cajt pa spet 5000. Ja, oj pa spet votva. Je šla pa te prve ena niva, pa te druga niva. Oj pa še krava. A vol je pa doma ustal. Pa še bilo, prvi smo me na dolgolo. No, kaj ne sem mislil, no. A ja, ti misliš, da sem bil jaz pristol. Sem bil v ob, jak sokev do leba. Sicer nisem bil v ob, jaz mi še kar šle. Veš, no? Malo se vke pomahal, ampak boš pa ti čut še vke v ob, če se vk zno petlal, ker te tle noter pridejo na sprave švečven. Ta na tvoja angelica me ne skrvi na kanj sprava, veš? No, daj pa želi nozi pa odpre usta. Če še zmeraj niso želi, ovo še tu pricepela. Ja, če sem jo pa obljubil. Čak, vaš, telefon, moj mobitel bom pa jaz kaj tlak je dal na mizo. Če lih angelica pokliče, se kar ti vas. Pa je rec, da bom kuj prišel. No, bom. Rade vole ne bom povedal, ne boš ti kuj prišel. No, daj pa že odpre, da vidim, ko hama šven za potegni. No, pa ne tolce, da mislim jaz notor zlez. Zdaj pa že vuš, krbina pa taka, kakor se pokrušne prečipi grme. No, kva se pa deliš, saj še nisem nič naredil. Na noho smo stopili. Na noho, če se pa tako mehe, to ne pa ne vem, kako ten za nas opres. Ega te prašam, až po te ljubav šnopsa te nam boš korbo. Jah, ne, no, če sem pa rekel, da sem utoplice na mene. Ja, prvej dun, ampak glih na cel da, pa na upam zruvat. Čaki, zdaj sem se pa nekaj spolnil. Tole bo pa dober, da naredi me mejhen umrtvinčen ja. Pa usta zapreno, da ne boš mislil, mislim, da naredim anestezijo na cel. Čakva, pa pa imaš ti tam od... A me misliš še itak? Pa me vangelce za ston čaka. To je za škrlupa, veš? Pa prožnilo, pa še za uči dobre, za uši, če jih nimaš lihko. Tola bo pa dej lih prav, a veš, mat. Kuhaj je njeca, a da je že toliko ura ne bi mohl po tebe prideti.
Ja, pa ti ne hodim. Kuhado me že čakaš. Jaja, prohodnjeca, ti me kar čaki, jaja. Kar čak me, veš. Do večera me kar čakaš. Me ne bo. Kuhado sem jaz. Praviš, da sem en tebe kval. Usluš, zdaj še ti mene, ti angela. Angela sta. Ne bom te naselil, tako so te druž. Čak se. Ti grsica javorska prvna, da ne hovorim s teboj. Kar sem je pa dala povedal, za cijelo nivo sem jo zaradi te zubo. A se še grdo v nosa, pa se pa res dober prijel. Ba, ali je bil njih telefon? Je bil, ja. Ali pa angelca? Je pa, ja. A me čaka? Ne, češ, to ne, ne, češ. Je že ta caj druga za provoz dobiva. Je rekla, da te ne moram kol več videti. Je rekla, da mi mislo, da so povele pol tone. To ni rekla. Ja. O ti koza grabarska. Pa ne meni rekla, da sem en velik vol. No. Ja. Aj pa je mislila, da sem tak, kot bil ti. Ja sem bil več vol tone, kakor pa ti. Da je vedno on zoprešil mene, pa takrat ni mogel, sem mu že takrat protezal. O, si res, si res, nič več me ne boli. Ja, kos pa naredil, ja, bos ga zrilo. Ja, kos se naredil, in to te nam bo zabil. No, koliko sem dožen, kar rec, no. Neč to ne, neč pozaba, veš. Toč sem naredil, kakor sem lahko. Ali sem vesel, da sem lahko po tvojemu telefonu za Genco govoril. V dober not pa lizaj ne treba pera. No, joj se res. Pa zdaj juhka in šluk potem. Oh, še dva če v oči, daj kar zvanem kar zgubil. Kako misliš zvanem tak? Ja, zop pa še je Genco, ne? Pa na tvoj zdravje, bač. Pa na tvoj ozamec, Tone. Gledamo okrog 4 do 5 izletov, druženj,
torej program tudi steka pomagamo starostnikov na domu. Ta program seveda se financira iz Združenja Slovenije, pa tudi kandidiramo na, na sredstva občinska, torej, tako da ta del zelo lepo laufa. Torej, meni je včast, da sem danes tukaj na tem delfinu, da je tako veliko število, da se družimo vsi skupaj, da naša direktorca tukaj zelo, kar je prej predstavila, lepo skrbi za nas, ki smo še v teh letih, da malo to koristimo. Sem prav hvaležen, da imamo tako sposobno direktorco, da vodi to našo Zveze društvo pokojencev, bi rekel Delfin, spada od Zveze društvo pokojencev Slovenije. Sem prav mi všeč, da smo to dosegli. Mislim, da smo v Evropi Slovenci edinstveni, ki imamo tako poskrbljeno za starostnike, ne, da se vijajo razni te programe danes tukaj, pa tudi na podeželju, kot mi predsedniki skrbimo za podeželje. Ampak smo združeni v pokrajinske zveze, združeni smo v Zveza društva pokojencev, torej mesta občine Koper in združeni smo Zveza ZDUS Slovenije. To mi je zelo všeč in na tem bom kot predsednik ustrajal še naprej. Torej, jaz tukaj sem tudi obenjen tudi v drugi vlogi. Kot veste, nisem samo predsednik, sem tudi v slovenski Istri, pa tudi v slovenskem prostoru zelo znan stekleničar vina. Sem vinogradnik, imam čudovite lepe lege na karansko območje, torej Moretini, pa Porisima, če ste slišali za to. Torej, stekleničim 24 tisoč litrov steklenic v vseh lokalah. Yeah.
smo ugotovili, da ste bili nekateri zelo, zelo pogumni. In za pogum sva zbrala še eno nagrajenko. Mara, 6 jih je znala povedati. In kje je Mara? Tisto prvo o žrebanju, pa med seboj na sodelovanju, da šala malo, ne? Res smo ugotovili, da je bil eden, ki je ena, ki je ne več jih povedala, več kot polovico, 28, sicer zapisanih je 36, ampak 8 jih je zgrešila. In zdaj bomo podelili priznanje in tale venček z zavišči vsemi, pa zraven lister, da bo vedela, kateri so to dobro. Zamenjali so stroji, da za nas danes drugačni so pogoji.
Pa to tudi naši stari mami. Ona svoje ne trdi. V cekerju suh kruh in jabolčnik ima, ko vsak dan na njivo se poda. Pa kdo drug kot naša stara mama? To, kar naučila se je v mladosti, njej nemogoče je iz glave odgnati. Ona trmasta je ostala, ker v svojem življenju veliko je prestala. Kdo drug kot naša stara mama? V voščilnicah ste prijeli tudi citate. In nekatere voščilnice so označene. Vabim številko 11, 10 in 9, da prije gor. Manko vi. Aštja, jeba ste topla, to
po zimi. Evo, roko delka. Mi so štrikala. Znaš te vi štrikat? Ja, znam. Znaš te štrikat? Plačkano je to, plačkano. A ja, ben, vi v Sloveniji drugače govoriste po mi. A te tu bom dala dol, pa vidite. Tu čim vas nekaj smo neštrikat. Mama. Jaz znam samo ravno štrikat, ko rečete vi. Ja. Jaz znam, ne, kvačka sta rekla. Ja, kletiš ne, se ja, dala, ne. Klekljat, ne. Oh. Evo, novi štuk. No, ona je da bo strgana. Pa vidi, zdaj spusne žinka. Pomladila za 100 let. Šta pip, Anka, videla bom zdaj. Anka, videla! To je naše presenečenje. Lansko leto je bila med nami in je dobila, da bo tudi letos. Tudi. Marjetka, da se znamo še, ne? Tisto smo bili dani. Dobar večer, Marko. Lahko sem pet besedi. Lep dobar večer vsem. Jaz upam, da ste maste lepo, da ste veliko lepih stvari naredili, da ste prišli od vse povsod in bom rekla, ja, lani sem obljubila, ampak sem prišla kot nona, da me ne boste prepoznali takoj. Ma veste, kaj mi manjka? Ma kitara. Ma kije. To je Ja, da vam Saša pokažem. To sem prinesla sabo, ker znate, kaj je to? Veste, kaj je to? Ja, to je od moje bližnone, ko je pražila kafe. In veste, kaj vam pesem bo zdaj? Naša mati je kuha kafe, samo s cikorjem, a samo ga je. Vi boste pomagali, ne? Ne pomagali, vi znaste. Naša mati čuha kafe, samo cikorje, samo cikorje. Naša mati čuha kafe, samo cikorje, ma samo da je. Naša mati čuha kafe, samo z ječmina, samo z ječmina. Naša moje vonjalo, ko pravo.
Silvestrovo početi, pa lahko se štrigaš. Ti dare pa ne moramo zraven prijeti. Za cikorijo bo vidjeti. Pa še za drugo še eno za zliček, nisem obrati. Da ne gre tako. Majo, Majo, kje si, sem se zgabila? Ma kje je toliko lepih ljudi in vedno se res radi in zdaj še s pesmijo. Ker je še en, da ne. Ja, ja. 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 Ja,
lepa. Kruh! Se vidimo. Kruh, je bil tudi čudovit. Kruh je bil še pa. Zdaj, vidimo se, da pritekne. Ja, ja, to vem. Zdaj je pa, zdaj pa je, kjer nimam v mojem scenariju, ne? Pa sem jo prosil, da jih vključim. Hvala. Hvala lepa, draga.
moja prijateljica Majde. Iskreno zahvaljujeva, da ste najo že tretjo leto izbrali, da smo pridobili ogromno znanja, da to znanje prenašamo v našo sekcijo Društva upokojencev Gorišnica, ki se imenuje Cvetje jeseni. To dokazujemo z številnimi našimi razstavami. Prinesli smo CD, da se bodo lahko ogledali. Vsako leto prinesemo vse dve ideje in jih izdelujemo. Zato se priporočamo še za naprej, ker nobeden iz naše sekcije ni zainteresirani, ampak rajši samo sprejemajo, ne? Zato najprej pošiljajo. Da pa je temu res tako, pa smo se potrudili, pa smo eno skromno darilce pripravili, z najmanj rokami, nišče nam ni pomagal. Razen, vse ostalo je ročno delo, razen ta vrečka, ki jih kupujemo v zavodu dr. Marjana Bošnarja, to je invalidski zavod, da jim delamo promet, 200 do 300 vrečk. Člani društva upokojencev za to domačijo, imamo njivo, pridelujemo rž, povrtnine, čebulo, luk, koruzo sejemo, imamo obrajde, da povem, da smo letos nabrali 800 litrov naše kvinte. Kvinte! Vsak, ki pride, dobi malo vodičko, malo simbolne, imamo Dominkovo domačijo, etikete, pa smo si glaso napavili, da tudi to podarjamo. In kanček tega bi vam želeli podariti. Pravo to se hvala reči. Najlepša hvala. Zdaj se mi je porodila ideja, Gorišnica bo ne te prvo, pa naslednji kraj našega srečanja. Perfektne stvari so povedali, verjetno smo za to in bomo dali v plan. Ne vemo kdaj, ampak sigurno. Pridemo v Gorišnica, valja? Je dobro bo naš bil kvasa, vse ne držim. Ja, ne znam. Sam pogledajte. Počakajte še malo, Branka, počakajte. No, odložite, tiste, kaj imate v roka, odložite. Jaz bom pa malo drugaz rečil. A se spomnite, s katero besedo je direktor zaključila svoj govor? Tako je, ker ima še zdaj malo duha, ima še zdaj malo duha po Šaleški dolini, ker je naša krajanka, domačinka, zato jim bomo tudi dali en konc lignita, da bo imela spomin na Šaleško dolino. Zraven bo dobila pa še od bivšega sina, od bivšega direktora rudnika, eno sladko, da ne bi se zraven. Tole je spominček na Velenje, ker je letos spet Velenje postalo najlepše mesto v Sloveniji med večjimi kraji. In to ni bilo prvič, ko smo mislim, da bomo še nadaljevali en majhni spominček. Zdaj vem, od kje se me ta srečno drži. Knapi v krvi. Knapi v krvi, tako. Knapi v krvi, ker tisto vino, ki smo ga zdaj pili, je pa tudi kri. In da ne bi slučajno kdo mislil, da je bolan, če bo po noci zbudil, pa pojemo kot 20 rdiče. To je njegovo delo.
predsednik, da pride zraven, ima tudi za tebe na vsak način. Obljubil mi je, da bo naslednje leto naredil izlet v Velenje, tole je pa mičkena slika Velenja, da boš videl, kako izgleda. Torej, še enkrat hvala vsem. Vam želim enako te želje, kar je on izrekel, tudi jaz v mojem imenu. Torej, leto je pred nami 2016, želim vam vsem veliko zdravja, še enkrat in obilo, tudi vašim družinam, otrokom in tako naprej. Srečno! In tudi njim podarjamo eno sladko, sladko stvar iz našega lepega Velenja. To je v imenu vseh Šarečanov, ki se danes verjetno spet, v večini smo tole danes. In hvala vseh, ki ste danes odpirali, vabili in smo delovali. Zelo priljubljen, zaradi dolgega ljubu.
ljubeznivega obraza in pa velikih jaj. Jasnih oči. Kako si otipaval njihove pipi? Pisane ženske značaje, si si spoznal, kakšne tu. Kulturne ženske! Od slovesu ti ti pa želimo, da bi čim prej crkni bi davki na penzijo, da bi še dolgo drgnil gostilniške klopi. Za hvalo, te pa pošiljamo v piju. V piju. V pijalno morje. Pa se predušali, pa nam ni porakali, no. Najboljši večer naprej let. Jaz bi rada, toliko smo pel, radi pojemo in bi vam rada pokazala eno tako zgodbo, kako nas pravzaprav življenje, skozi celo življenje spremlja pesem. Ponavadi se začne že v vrtcu, ne. Pošljamo otroka v vrtec in otroci v vrtcu imajo pevski zbor. In pridejo takole. No, Mami! Mami! Dej mi mir, no! Dej mi mir! Mamina! Mamica me poša! Rada me ima! Ide pa osnovna šola. Nažalost smo bili, v glavne smo bile deteta, punčke, ne, pa nas je zelo naradi pojajo. Pa so nas tudi v pevski zbor poslali, smo peli. Ja se mala roža, roža mamina, mamica me boža, rada me ima. Šola. Pa že malo puberteta, ne? Malo se tako. Pa smo zapel, radi smo se imeli, pa smo pel. Ja se mala roža, roža mamina, mamica me boža, rada me ima. Tako lepo pela, rada sem pela. Pa so me prepričali, sem šla študirat. Solo petje. A se pa začel. Jaz mala roža, roža mamina, mamica me boža, rada me ima.
dan. Vstaj smo bolj tak počasen, slow motion smo danes, ne? Križ je boljel, malo so zubi nagajali, ampak a sedmje do pete pa še zmeraj stav. Ja, tudi penzionisti imamo svoj pevski zbor. Timicka, ko pa pojemo danes? Ja. Ja, jaz sem pa besedil pozabila. Jaz sem mala roža, rožala na mamica. Seveda sem alkoholik.
In to izobražen alkoholik. Sej ti nisi nič bolj. Vpraš, nažalj me. Jaz nisem alkoholik. Jaz sem pijanc. To je pa značajska poteza neozdravljiva. V vas pa prek misl z alkoholno izobrazbo. Ti veš, ko je izobrazba. Da ima šlo, a ne? Točno. Poglej, začne se z vrca. Poje mala šola, poje osnovna šola, pa obrtna, pa poklicna šola, pa visoka, pa višja, pa magisterij, ma magisterij, pa doktorat. Ja. Ja. Kje pa je tle alkoholna izobrazba? Ima podobne stopne, samo obratno. Kako to misli? Glej, začela sva razpravo na alkoholnemu nivoju. Ja, pa torej, mi sva med dva. Ja, zdaj gre pa na vzdol. O, sva zdaj med dva na doktorsko nivoju. Temu se po alkoholno izobrazbi reče, da sva flitna. To je ta prva stopna. Zastupiš? Ne. Ej, lahko si še pametno pogovarjala. Veva, da je alkohol velik človeku prijatelj, po drug stran pa velika beštja. Zdaj sme pa spomnili, što saj, kako dva štajarca zasuje snežen plas, pa je Bernardinc odkople s polno sočkam rumam na vratenc. Pa prav pogled, da je pa človekov najboljš prijatelj. Pa prav to drug, ja, pa še kakšne lep, ki se je prnes. Leži zdaj in što sem. To je od četrte stopne naprej. Vel, kjer je pa so druge? No, to bom povedal, ko pogledal po vrst. Ti pa, če še že se už zapolnil, zapiš. To je samo počas. No, ta druga stopna je inače. To pomeni da? To pomeni, da še lahko razmišljaš. Naprimer, da poslanca vhka diplome prepišejo, ali pa jo kupijo. Hej, a veš tist, ki je rekel, da je diploma pošten kupu, pa ni mogu vedet, da je ponarjena. Zdaj pa ti začinaš, žica. To ni štost, to je res rekel. No, daj me naštej vse po vrst, da zapišem, pa boš pa je protre. No, ta treta je čušplen. Četrta je zadet. Poj petaj na divan, poj pa vlit, poj pa na basen, pa prbi, pa beton. Poj pa kukr pesenca. Nej prebom na divan, poj bom vlit, kasnej na basen, na konc prbi. Glej, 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 čok, ti smo že na tretna čustven stopna. Tle se pa začne poezija, pa erotika. Mi, profesionalce, to znamo v ceni. Vi, amaterje, pa pr te stopne zabavam hledate. Prost, jaz te hledam zabavam, jaz sem srečno pročen. Hej, prijatelj, a pa je to res? Seveda je res. Moja žena je prav zadovoljna z meloj. Eh, njega sred, za koha pa? Ja, ej, drahi moj prijatelj, dostkrat je treba predukno klečet. Po domači rečen skočet. A še z okn? A se zbavaš, ne bavo vendar, jaz to dosagljam. Eh? Des pa že zadet.
Ali verjameš? To je pa pravličarska stava. Ali verjameš? Ker sosedje prašaj, ki naše zalaupajo, vse sosedje slišijo. To ni neč, ko moj pride, jo hostilno slišim. Bane, to so kokar alko. Ne prijte, da me je zapit, potegri pa na jetra. Na jetra, ja jetra, pa še kam drham tut. Ne, pa kjer stopne smrzi. Naslednja je nadevat, ampak nadevat, ampak še nispa, kalene. To, pane, veš? To, pane, ga zdaj še uhka pametno razmišljala. A veš to, takde stopne pa še nisva. Ne, zadevala pa še nisva, tam koliko tako jebejo, ale? Tako, jebem ti. Vse samo politike me jebejo. Ja, jaz povijem vse treba nekam ne. Pa pozapret pa na hujčova. Zato, zato pa gre vse v maloro, ko vsak samo za svojo red skrbi. To je pa res, a veš kuhačku je. Vse tiste, ki so kradeš, je treba pred pozapret. Pa ne sem to, vse, kar so nakradili, je treba pobrat, vse. Revolucija na manjka, revolucija! O, ja! Evo, smeš bi mohla tisto zapet. Vila, roji, tajkun najživi, vino teče najše tepe. Lepo, lepo, pomoga, majra, ejda, ejda. Ampak, svojeva, pa kokr glavna sarska slavč. In to nadivana tiča. A zdaj, če malo stipava pred, da vam stopne. Ko se že reče ulic, a ja ulic. Ulic. No, na te stopne se pa začnejo pa umazan štosa. A kakšen da veš? Ja, vem. A veš tizga, ki sta šva dekva micka, pa hvabec Francel iz doline nazaj na horsko kmetijo. Ne vem. He, a viš?